Prav lepo pozdravljeni že v 755. športni oddaji Skok v šport. Kot ste lahko videli, je sponsor oddaje Eles, pokrovitelji oddaje pa so tudi pizzerija Čebelica iz Lake, pizzerija Dimnik Trbovlje, hiša domačih Dobrot Prčop Potkom, trgovina Lopari.si in kozmetični salon Petra iz Lake. Tokratni športni oddaji bomo govorili o zasavski košarki. Z nami v studiju sta trener košarkašic v Trbolah, ne, imate sedež, če se ne motim. Tako, Marko Bučalič, z nami je pa tudi članica, čeprav še ne polnoletna, ne? Ja. Lucija Guzaj. Živja. Midva sva že bila v tem studiu, enkrat ti je bilo malce bolj toplo v Slončku, to je maskota kluba. To je klubska maskota, prišla je iz Kitajske, mislim, da je nekje 5 let nazaj. Smo jo naročili, to je Slonček Felix in ja, takrat je bilo kar vroče, ja, v Slončku je bilo vroče, ampak trenutno je na dopustu Slonček. Na dopustu, ampak še... Je še aktivno, zdrav. Vse še vključi takrat, ko je treba. Je tudi strd tako, toliko kot klub, 8 let, teče 9 leta? Ne, Slonček se je pridružil malo kasneje, mislim, da je strd nekje 5 let, klub je pa od leta 2009, tako da zdaj je že 9. leto počas teče. 3 ste ga ustanavljali, ne? In 3 smo ga ustanovili takrat. Že takrat z imenom Felix. Pa zakaj Felix? Ja, takrat je bilo športno društvo Felix, je bil naziv. Nekako smo izbirali med nekimi imeni, ki bi se bolj doprijela, ki imajo nekakšen pomen in nekako je Felix, ime samo Felix, nekje sreča prišlo do tega, da bo to tisto in na vse zadnje smo imeli prav, ime se je prijelo. Sreča tudi dovolj. Sreča tudi dovolj, včasih malo več, včasih malo manj. S tem, da potem 5 let nazaj, leta 2012, se pa še ime spremenilo v Felix Zasavje, tako da se še poudar področje, s kje izhajamo, pa kje delamo. Sedež podjetja, ne? Je pa v Trbolah. Sedež je še vedno v Trbolah. Ker ta prvo leto se ni začelo s člansko ekipo, ampak šele potem po 4-5 letih? Ja, začelo se je s pionirskimi ekipami in s postavitvijo košarkarske šole. Potem se je pa počasi nadaljevalo na vzgor, po piramidi na vzgor in takrat pred 4 leti se je ponudila priložnost, da se vzpostavi spet članska, ženska, članska ekipa in mi smo takrat to priložnost izkoristili in od takrat naprej zadnje 4 leta tudi nastopamo člansko ekipo. Najprej v drugi slovenski košarkarski ligi? Ja, tako je. Takrat je prišla, 4 leta nazaj je prišla pobuda, da se znova vzpostavi druga slovenska košarkarska liga za članice. Mi smo takrat to priložnost izkoristili, čeprav so bile igralke, večina igralke je bila takrat šele prvo leto kadetin, ampak se je ta odločitev izkazala za zelo dobro. Igralke so lepo napredovale, gledalci so prišli v velikem številu podpreti to ekipo. In zadnje 2 leti, odkar se je pa na Košarkarski zvezi ukinila znova druga slovenska košarkarska liga, smo bili pa klubi primorani med sabo sodelovati in nastala je ideja nekega mednarodnega tekmovanja, ženska ekstra liga, na osnovi katere smo se povezali klubi iz tiste, ki smo igrali v drugi ženski slovenski košarkarski ligi, pa povabili smo zraven v sodelovanju tudi še ekipo Celovca iz Avstrije, Koš Celovec, pa pridružila se je še hrvaška ekipa Vind iz Varaždina. To je bilo prvo leto, drugo leto, to pa zdaj, so pa pridružile še 2 slovenske ekipi, to je Koš iz Kopra in Jelša Šmarje, iz Šmarje pri Jelšah in še iz Hrvaške, še Radost iz Čakovca iz Hrvaške. No, lani je bilo včasih na kakšni tekmi tudi malce krize, kadar je bil zelo malo številen, tudi kadar. Ja, prišlo je malo do spremembe generacije. Generacija se je zamenjala, nekatere punce, ko so dokončale srednjo šolo, so šle na študij. Zmanjkalo je časa potem tudi za aktivno igranje košarke, tako da smo lani bili manj številčni. Včasih je bila tudi malo težava, kakšna gostujoča tekma, sploh ob kakej poškodbi, bolezni. Ampak letos smo s temi mlajšimi igralkami, to so pionirke, smo znova zelo številčni in tudi spet na tisti poti, ko nas je lahko 12, pa si lahko privoščimo tudi kakšno menjavo na tekmah. Marko, zdaj pa že čas, da dava tudi Luciji besedo. Lucija, kako si pa ti padla v košarko? Ja, moj starejši brat je igral v košarko. Jaz sem vedno to videla, ker sam šport za fante.
Zdaj sem ugotovila, da ni. V petem razredu osnovne šole sta prišla na našo šolo Miha pa Marko s košarkaškim krožkom. Maskoti? Ne, takrat še ni bilo. Tja so hodile vse moje sošolke, razen jaz, pa še moja najboljša prijateljica. Tako da nam v bistvu ni preostalo drugega, kakor da gremo še midve tja pogledati, kaj se dogaja, kaj je to. No in zdaj po vseh teh letih smo glih midve tiste dve, ko smo ostale v košark, ko se nam je najbolj prijela, pa kakor res uživamo v tem. In tisti prvi trening, srečanje s košarkarsko žogo, se verjamem, da si jo že tudi prej imela kdaj v rokah, glede na to, da brat igra. Ja, takrat je bilo to skozi igro. Sploh ne opaziš, da igraš košarko, ker smo se še takšne igrice. In s tistem vidiš, da je košarka lahko užitek, pa da ti je to res všeč. No, potem pa dekleta odraščate, nohti so malce daljši. Kako pa je to s košarko? Ja, največ problem z našimi nohti, mislim, da ima naš trener, ko mu grejo zelo na živce. V bistvu pa res ni prijetno, če na tekem dobiš kak udarc z nohti, sploh okrog oči. Tako da to je res treba dati stran. Ali pa tudi rečemo, pri šutu se zelo pozna nohti. Se pozna? Ja, zaradi rotacije, ali pa podrgnejo po nohti, pa nimaš takšne moči. Tako da nohti res niso za košarko. Kaj pa ostale poškodbe? Ne vem, jih kje prihaja na košarki močna žoga v glavo? Ja, v glavo to ne glih velikrat. Zdi se mi pa, da je najpogostejš kakšna poškodba kolena zaradi doskoku, kak zvid gležen, pa obram, poprežji. Zdi se mi pa, da je tudi zelo malo zlomo, večinoma pa so to zvinja, pa kakšen izpah. Si imela že kaj podobnega? Ne, kakšne hujše poškodbe, ne. Razen kakšen noht, ne? Ne, gležen, ne dvakrat. Koleno drugač pa zlomljen pa še neč, ali pa kaj hujšega. Gležene ne dvakrat, ne? Ko se je prvič zgodilo, ti je kaj zavteklo? Ja, ampak je šlo sam za zvin. Sam to se tu hitro prije do tega zvina, da je res težko mirkati na to. Pa tudi zdaj so pomembni čevlji, višina čevlja. Čim višji, ko so fejs zategant, pa pol gre. Še kaj dodatnega povezovanja, gležna pa ne? Ne. Ne. Mogoče sam ščitnik. Bandaža recimo. Ščitnik je boljši, se mi zdi, kakor bandaža. V bistvu nateknem kar nogavico. In rehabilitacija po zvinu? Ja. Kot naslednji tedni že na trening? Ne, 14 dni, mislim, da sem počivala. Brez gipsa, ne? Ja, brez. Pa pa počas stopnjuješ, pa hmalo lahko prideš nazaj na nivo. Kaj je tvoja prednost pri košarki, kje si tam? Zdaj višino, bom rekel, da si mehna, ampak za tiste nekatere velikanke pa nisi prav visoka. Verjetno center nisi. Ja, visoka res nisem, tako da večinoma hitrost pa tehnika. Imaš dobro to med nogam pa zadej. To spremljamo Dragiča pa podobne. Toliko ne? Ne, toliko ne, ampak vzor pa so. Vzor pa so. Je tudi on tvoj vzor? Imaš kakšnega drugega, mogoče Dončić? Med Dončićem pa Dragićem se rad odločim za Dragića, ker mi je nekako bolj všeč njegov pristop, način igranja, osebnost. Čeprav je tudi Dončić res zelo fajn igralec. Ampak ni toliko na tvojem položaju, ne? Bolj je Dragić. Tako da bi imela kakšnega določenega vzornika, to ne, ampak vsak malo. Treba pri puncah? Pri puncah pa zagotovo Nika Barič. Pride kdaj na trening? Ja, smo jo tudi videli. Pri njem je najbolj všeč, da tudi ona ni zelo visoka, ampak je dokazala, da tudi brez višine se da igrati košarko. S čim te pa najbolj navdušila? Ja. Si igrala kaj proti njej? To še ne. Una je začela v Trbovljah. Tako da se tudi lahko s tem pokaže, da ni treba, da si v nekem pomembnem klubu, da prideš na vrh košarke, ampak da se tudi iz malih lahko naredi velik igralec. In s tem si že odgovorila na naslednje vprašanje, kakšne so tvoje ambicije, torej še ustrajati v košarki? Ja, ustrajati to definitivno, tudi kasneje študij. Upam, da bom lahko še kaj bila zraven pri Felixu, ker nimam neke želje, da bi šla v kakšen drug klub. Ker res smo tukaj povezani s trenerji, z igralci, tukaj leče skupaj, da kluba res ne bi zamenjala, upam pa, da bom lahko se udeležila kakšnega treninga med tednom, pa upam, da bom bila še vedno v ekipi. Kolikokrat pa zdaj treniraš na teden? Ja, jaz treniram dvakrat s člansko ekipo, enkrat z mlajšimi pionirkami. Se da z njimi trenirati? Ja, se da.
V bistvu so mlajši od mene samo kakšen let ali pa dve. Članice so veliko starejši od mene. Vse? Ne vse. Imamo tudi isto staro kot jaz ali pa 3 leta starejše. Ti si 17, najstarejša, ja. 28. Ja. In štimo ga vse en? Ja. V bistvu se zelo dobro zastopimo. Tudi ona bolj na nas gleda iz pogleda mamice, če bi lahko temu rekli. Jo skrbi za nas. Tako da, ja, odnos imamo zelo fajn v ekipi. Vi ste pa navihani otroci, ne? Ja. Ja. Si v prvi postavi? Ne vem, prva peterka? Ja, sem. Že prejšnjo leto tudi igrala pri Članicah? Prvo leto, odkar je članska košarka, sem jo gledala iz tribune. Drugo leto iz klopi, kakšne zadnje 2 minute tekme. Prejšnjo sezono pa to sezono pa v prvi postavi. In tvoj poprečak, 6 tekem je bilo zdaj, ne? 3 zmage, 3 porazi. Ja, prejšnjo sezono sem imela največje poprečje. Mislim, da okrog 12 točk, da je bil poprečje. To sezono sem štartala malo slabi, nisem še ulovila ritma, tako da mislim, da med 6 in 8. Med 6 in 8 pa še kaj podaj, glede na to, da verjetno kdaj tudi igraš playmakerja. Te statistike ne zapisujemo tukaj, no? Tako da ja, asistence pa tudi je. Ja. Koliko minut pa na tekmo približno? Mogoče 3/4 tekme, nekaj tazga. Se zdrži. Ja. Dosti delaš tudi na teh kondicijskih treningih, za kateri si mi rekla, da jih imaš najrajši, ne? ja, tako, no. Kaj to pomeni, da ja? No. Mislim, da imamo najrajši šut trening. Je katera izmed deklet, ki ima kondicijske? Mislim, da v naši ekipi ni. Da ni. To je to, ne? Ja. Šola pa stoji in fajn ti gre tudi, ja. Ne? Zdaj si 3. letnik? Ja, 3. letnik gimnazije. Šport, ne? Ja. Podelkih imaš vrej, ne? Danes pred to oddajo si pisala kontrolko? Geografijo. Geografija, to ti gre, ne? Ja, kar. Imaš dober občutek? Ja, upam, da bo. Kaj te pa čaka? Jutri te tudi čaka, ne? Jutri sociologija. Mami? Ja, trenerjeva mami. To imate še dogovorjeno, ne? Ja. Do malo čez prste pogledala, ampak se ne da nič zmeniti, ne? Ne, to pa ne. Ja, jaz upam, da nas mami posluša, ne? Dok je pomagala. Ja, ti si dolga leta igral tudi sam košarko, ampak do 18. leta, kar se pogosto zgodi pri dekletih. Zdaj ne vem, je to krivo potem zaljubljenost, je to razlog v tem, da si poiščejo šolo izven Zasavja? Ja, mogoče tudi kakšno leto prej, nekje v srednji šoli se mi zdi, da se prioritete malce spremenijo. Zdaj, resno treniranje s košarko vzame veliko časa, veliko truda, predanosti in takrat marsikatera, no, ki ne najde več takšnega smotra, ki ni več toliko uspešna, ki je po domače povedan, počasi že dosti toliko časa vlaga to eno stvar in poišče potem druge stvari, mogoče druženje s prijatelji, šola vzame nekaterem malo več časa. In recimo, in potem se malo pozna v partner. Če ima fanta, ki ne podpira šport, ki ne stoji ob strani, je verjetno lahko tudi problem. Mogoče, sicer tega razloga še nisem slišal, no, ampak po večini šola, na katere gre že v srednjo šolo, tudi mogoče kam v Celje ali pa kakšno drugo šolo. Po večini pa prav pomankanje časa oziroma sprememba prioritet, ne? Ker trenirati potem vsakodnevno po uro pa pol, 2 uri, le vzame neko predanost, neko zavezo. Vmes kak zvid gležen, ne? Ja, še kakšna poškodba vmes, ne, šola postane malce težja, več je treba vlagati tudi v šolo in marsikatera potem ni več pripravljena toliko vlagati, no. Se pa potem pozna tiste, ki so pa bolj pripravljene kot je Lucija, je pa potem ki so bolj pripravljene. Kaj to pomeni, da je Lucija pridna? Lucija je ne zelo samo pridna. V šoli, ne? Ja, sicer gre z roko v roki, tako kot je v šoli pridna, je tudi na treningih pridna. To tudi sam opažaš? Ja, tudi sam opažam. Mislim, da Lucija bi znala mogoče najbolj povedati, kako je. Sploh gleda tudi, da se vozi kar nekaj časa v šolo, pa potem nazaj domov pa na treninge. Ampak Lucija kaže, da se da usklajevati, ne? Da se da biti pridno v šoli, dosegati neko, ne, stremet k neki visoki izobrazbi, hkrati pa se tudi udejstovati v košarki. Ne? In če lahko rečemo to, izven šole prosti čas, ne, da gre kar za neko kvalitetno izkoriščanje prostega časa, ne, oziroma, ne, da je zelo predana tistem, kar si zada. No, in tukaj se, mislim, da tudi športnik, no, sam
potem ne, po tokem usklajevanju tudi za sam si razporedi ta čas, kdaj se bo učil, kako se bo učil, potem tudi učinkovitost tistega učenja, ne, tistega časa, ki namenil učenju in mislim, da Luciji to kar uspeva, no, in je velik pokazatelj, ne, da gre ta lahka šola pa šport, ta kvaliteten šport z roko v roki, ne samo rekreacija, ampak neko aktivno igranje v nekem kakovostnem športu, da se da, ne. Lucija, in če je potem še prijatelj, tudi športnik, nogometaš, ja. Potem verjamem, da govorita samo o košarki pa o nogometu. Ja. Šalim se verjetno tudi kaj drugega, ne? Kadar sem jaz zraven, mora definitivno zbrati košarko namesto nogometa. In ko je tekma košarke, nogometa na televiziji? Malo predstavljava. Malo predstavljata, ja. Ne? Si spremljala slovensko reprezentanco nastope? Uživo verjetno, ne? Ne, uživo, ne, prek televizije. In so te navdušili? Ja, zelo presenetelj. Nisem mislila, da bomo prišli tako visok. Že pol finale so bile vrh dosežek. Naslov prvaka pa res. Upam, da se bo še kdaj ponovili tako. Bodo ponovili, misliš? Zdaj se bojo uvrstili na svetovno prvenstvo, olimpijske igre? Ja, vprašanje zdaj Dragiča, ne? Ki naj ne bi več igral zraven. Mislim, da je že rekel, da bo, no. Ja, no, če pa bo, pa mislim, da nam lahko uspe. Če bo Slovenija prišla na olimpijske igre, ja. No, tako s tem podarkom, ampak se ne dvomimo, ne? Mi? Marko? Ja, najprej imamo svetovno prvenstvo, vzela boje kvalifikacije v naslednjih dneh, tako da... Ja, malce zanimiva bo je kvalifikacija, ker bodo reprezentance nastopale brez najboljših igralcev, to je tisti, ki igrajo v ligi NBA, pa tisti, ki igrajo v Euroligi, tisti, ki prihajajo iz teh klubov, tako da bo zelo zanimivo. Naprimer, zdaj naši nasprotniki Španci nimajo niti enega igralca iz tega Eurobasketa, iz te ekipe, ne? Tako da bo zanimivo, kako bojo se reprezentance na to odzvali. Je pa res, da bodo verjetni Španci tudi sicer mrsike zamenjali, ne? Da je ta ja, generacija se počasi menja. Čeprav zdaj bo prvič nastopil nekdo, ki je star 39 let, bo ga čakal prvi nastop. To je bilo zelo kot zanimivost, ne? In zelo organizator igre bo to. Ne? Tako da bomo videli, koliko bo še hitre noge, če nas bo duhajo še v obrambi. Ja, zdaj, če bi bil Dragič, zelo težko, ne? Ja. No, pa se je še kakšen drugi, tudi hitrejši, ne? Hiter. No, na tej žogi, to bo tudi nagrada, so podpisi Lucija vseh punc. Daj ste to podpisvali? To smo podpisvali v soboto po zmagi članski, ker tam na klopi. Aha, to je zbagovita žoga, ne? Podpisane smo pa tiste, ko smo to tekmo igrali, se pravi sam članska ekipa. Pa še Felix, ne? To ste dali čist posebej delati? Ja, tudi ta žoga je posebej narejena, prihaja iz Kitajske ponovno, no? Ampak je kar taka stalnica, no? Tudi mlajše igralke. Našega kluba imajo takšno žogo, tako da jo že poznajo. No in nagrada bo lepa, ne? Kaj vas čaka v nadaljevanju sezone? Koliko tekem še? Zdaj 10 ekip je, 6 tekem, še 3 tekme, ne, v tem delu? Ja. Doma? Mislim, da 2 doma. Zdaj si pogledala malce trenerja, te sploh ne zanima, ne? Ti veš, da je tekma tista naslednji dan. Kdaj je zbor, kje je zbor? To je trenerja, oziroma vse ti ne treniraš članice, ne? Ne, pomočnik, ja. Pomočnik si, ne. Kaj vas še čaka? Torej, 3 tekme? 3 tekme. Zdaj v soboto nas čaka gostovanje v Žireh, potem nas čaka domača tekma s Kranjsko goro. Prvoligaško ekipo nekoč? Nekoč prvoligaško ekipo, celo je igralka Sabina Felc, je članica ekipe še vedno, prihaja iz prvoligaške Ježice takratne, ne. Tako da bojo zanimiva tekma zdaj še v tem prvem delu. Napredovanja tu tako in tako ni, ampak dobro je pa biti med prvimi tremi, ne? Ja, prve 4 ekipe rednega dela se uvrstijo na zaključni turnir najboljše četverice, tako imenovani Final Four. To bote tudi vi, ne? Ja, stremimo k temu, da bomo. Stremimo k temu, da bomo. Zdaj zadnji rezultati, začetek sezone smo malce slabše rezultatsko mogoče začeli, 2 poraza. Potem smo pa zdaj s 3 zaporednimi zmagami se spet nekako pospeli na vrhni del, oziroma na zgornjo polovico lestvice, tako da če bomo nadaljevali v tem slogu, se zna narediti, da bomo tudi mi udeleženci tega. Lucija, imaš kaj refleksov? Imaš, ne? Imaš, ne? Kako pa je z ostalimi? Z mlajšimi? Je dovolj kadra, prihaja samo iz kadra iz dobro. Ti si tako Zagorjanka, občina Zagorja, kaj pa pri mlajših? Verjetno je največ iz Trbovlj, ne? Ni rečeno. Postavili smo košarkarsko šolo pred leti na vse osnovne šole v Zasavju. Odziv je bil različen, ampak zelo dober po večini vse posod.
Tako da po večini zdaj prihajajo igralke iz Zagorja in iz Trbovelj. Mislim, da nekje kar polovica no, igralke iz vsake občine. Zdaj v Hrastniku zaenkrat nam še ne uspeva, da bi postavili košarkarsko šolo. Smo mogli začasno ta program tam malo prekiniti, malo umirovanje dati. Ampak, kar se pa pri mlajših tiče, gre pa nekje ekipe prihajajo in iz Zagorja in iz Trbovelj in potem se počasi združujejo ekipe pri starejših. No. Je pa res, da tukaj lansko leto smo bili pri mlajših pionirkih, smo bili drugi v državnem prvenstvu in se tudi pozna te, ki so zdaj starejše pionirke, zdaj lahko že kar kvalitetno odigrajo tudi svojo vlogo pri članicah. In gre za neko nadarjeno ekipo, ki tudi veliko časa posveča košarki so predane, zauzete, tudi seveda nadarjene in mislim, da tukaj bo še zanimivo. Bo še zanimivo. V Trbovljah se je v letošnjem letu začel tudi ženski nogomet. Iz istega bazena prihajajo nogometašice še tudi malce širše, tudi iz Hrastnika, Zagorja, Trbovlje. Kako to vpliva na tiste že obstoječe klube, ki že imate bogato tradicijo? Se kaj pozna pri... Zdaj moram reči, da mislim, da še nismo opazili. Res, da po medijih sem videl, da so ustanovili. Mislim, da je zdaj že, mislim, da te tretjič, da so poskusili žensko ekipo. Zdaj ne vem, kako bo nogometna zveza, če bo kaj podprla, to ne bo. Ampak mislim, da bazen je dosti velik. Konec koncev ne smemo pozabiti, da je tukaj tudi rokometni klub. Ampak mislim, da je naš cilj vseh teh klubov, da aktiviramo dekleta, da ne bojo doma, da imajo možnost prosti čas tudi posvetiti športu. In več, ko imajo možnosti, mislim, da boljše. No. Potem se bo poznalo, kateri klub več dela, kateri klub uspe večjih navdušiti. Ampak mislim, da kar se tiče ostalih dveh klubov, da imamo mi pri košarki malo prednosti, da je mogoče košarka bolj naklonjena no, ženski populaciji, vedno je da ni toliko kontaktov, no, pa mogoče takšne zadeve, da mogoče imamo tukaj malo prednosti. No. Razen malce krajših nohtov. Ne. Ja, tis pa mora biti. Mogoče umetni nohti. Težav. Ne. Se vidiš ne, v košarki zagotovo še nekaj let. Ja. Boš strajala, tako da še kakšno... Dokler se bo dalo. Dokler se bo dalo, ne. Spremljaš tudi kaj druge športe zasavske, ti mogoče kakšen šport ljubi zdaj, verjetno prego mlajšega bratca tudi plezanje. Ja. To nisi poskušala, ne? Ne, včasih sem plesala. V Zagorju? Ja, v Zagorju, Urška. To je zdaj katana, kako je? Ja, katan. Katan, tako? V drugih športih se nisem preizkusila. Ker me je že takrat košarka navdušila, tako tudi nisem imela želje po drugem športu. Spremljam tudi nekaj velike druzga, ker je zelo malo prostega časa, veliko učenja, treningu, tako da bolj ko ne sam košarko. Če pa greš na kakšno tekmo, je to nogomet? Ja, nogomet. Si pogledaš? Ja. Tudi sicer ti je mogoče nogomet najbližji, če je po televiziji? Imaš kakšno ekipo? Ne. Ne. Če že gledam nogometno tekmo, lahko na koncu povem sam, kjer ima najlepše čevlje, pa najboljši tatu, drugega pa ne. Aha, tatu, te zanima to. Aha. Ja, druge stvari mi niso gledam zanimiva pri nogometu, tako da. Jaz sem že mislil, da už dejala, če že gledam, kakšno nogometno tekmo, potem ob koncu, drugem bolj, če se zagotovo zaspim. Ja, ali pa to. Se tudi to zgodi. Pri košarki je to drugače, ne? Ja, bolj napeta tekma. Če prav, ne, največkrat se dogaja vse v tisti zadnji četrtini. A ni to zanimivo? Ja, takrat je najbolj zanimiv. Ja. Pa tudi največ reklam, če kako prvenstvo svetovno. Ne? Se mi zdi, ja, da ta, traja tista zadnja četrtina toliko kot prej v tri. Ja, pa minuto odmora. Takrat so najbolj taktično, najbolj pomembno. Trenerja si prišparata po domače povedano minuto odmora za na konec in na koncu se selimo iz minute odmora na minuto odmora. No. Denarja imate dovolj, da preživite? Da si lahko pokrijete tudi kakšen izlet v Bosno, ne, bliste v Prijedoru. Tako je, leta 2015 smo se odzvali povabilo oziroma neko sodelovanje nastalo z ženskim košarkarskim klubom Mladost iz Prijedorja. Takrat so nas povabili, da nekaj časa preživimo, mislim, da je bilo 6 dni, da preživimo pri njih in so nam potem tudi oni organizirali, popovdne so nam organizirali tekme s temi bližnjimi klubi. Dopoldne smo imeli pa možnost tudi trenirati v njihovi dvorani, tako da ta doživetje je bilo super. Naslednje leto smo mi vrnili povabilo in smo jih povabili
v Zasavje, na Zasavje Cup, kjer so dvodnevni turnirje potekal, tako da sodelovanje obstaja. Je pa tako, kar se financ tiče, nikoli zmeri bi bilo dober, če bi bilo kaj več, mogoče, če bi katera tudi firma iz Zasavja ali kje drugje tudi podprla, še kakšen projekt, da bi bilo teh možnosti malo več, ampak za enkrat, kar se tiče podpore in občinskega proračuna in članarin, ki jih prispevajo starši, da se da tiste programe, ki smo si jih zadali, sicer z veliko entuzijazmom, ne, pa udarniškim delom, da se da to tudi realizirati bolj. No, si rekla, da te zanima tudi malce nogomet v Trboljah, v Zagorju, veš, to je članski trener? Cirar. Cirar, ne. V Trboljah je pa kdo? Ne vem. Milenko Sivka. Legenda, nogometna legenda, dolgoletni trener, eden najboljših nogometašov Zasavja. Sicer ekipi ne gre najbolje, ampak vseeno. Odgovori so bolj kot ne pravilni, pa tebe prosim, da prvega malce izžrebaš. Prvi prejme bon za celodnevno kopanje v Rimskih termah. Bom jaz pogledal, če je pravilni odgovor. Pa še v kamero potem pokažemo. Ja, seveda. Trener članske ekipe nogometnega kluba Trbolje, Milenko Sivko. Tako pa je napisala naša dolgoletna prijateljica Teja Repoš, cesta Zmage 39, Zagorje. Še pokažemo kamero. Takole, to je prva nagrada. Marko, boš ti drugega žrebal. Drugi žrebani prejme bon za masažo hrta v kozmetičnem salonu Petra iz Lake. Imate kaj organizirano to, glede masaž? Ne, bi bilo fajn, če bi bilo kaj. Bi bilo, ne? Kar precej drage so, mimo grede. Milenko Sivko, Drame Silvo, bo deležen masaže tir na 28 Zagorje. Takole, še to pokažemo. Evo, to je druga, boš ti tretjega žrebala. Tretji žrebani pa prejme bon za dve pici v pizzeriji Čebelica iz Lake. Šport, pica? Ja, v kakšni tekem paše pica. Paše. Tudi v Čebelici kdaj se ostavite? Ne, večinoma po gostujočih tekmih v tem bližini telovadenc. Ker je lakota le huda, ne? Ja, ne moramo zdržati doma. Isti naslov, pa bomo rekli žrebanje ponovi, ne? Prosim, da ne bo šlo vse eno družino. Ja, to gre pa v Trbolje. Bi bilo kar malo čudno, ne, če ne bi vedeli Trboljčani, kdo je trener. Anja Vidrgar je tako napisala Trg Sobode 35B Trbolje. Še to pokažemo v kamero. Tako, evo. Nagrade smo podelili. Tole bomo dali nazaj. Novo nagradno vprašanje pa je, v katerem športu je Tilen Zajc osvojil naslov svetovnega prvaka. Prvi izžrebani prejme lopar za hitri badminton. Poznaš ta športno zvrst, speedminton? Ja. To je... Sam bežno. Zelo dobro, ki ga poklanja trgovina lopari.si. Drugi žrebani prejme bon za nedeljsko kosilo, ki ga poklanja hiša domačih dobrot Prčop pod kom. Si že bila kdaj? Ja. To je blizu tvojega doma. Ja, in 10 minut vožnje za avto. Peš? Ne, pol bi ure. Šla. Ne greš, ja, pol ure. Kakšen kondicijski trening? Ja, samo malo preveč hriba. Preveč, ne. Tretji žrebani pa prejme tolo košarkarsko žogo s podpisi. Lepa nagrada, ne? Ja. Boš poslala kakšen odgovor? Bom. Ne bi zgledalo, ne? Ja, imam že doma. Tako. Samo niso podpisi gor, tako da. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV, Loke pri Zagorju 22, 1412 Kisovec ali pa kar po elektronski pošti na ETV, afna.lektoprom.si do 6. decembra. Veš, kaj je 6. decembra? Miklavoš. Miklavoš. S kje napisala? Ja. Bo kaj, misliš? Upam, pridna sem bila. Ne bo kakšna šiba. Včasih pride kakšna palica? Ne. Ne, včasih je daril skrit pred mano. Aha, upozorilo. Ja, tako. Tebi, kje prinesem, Miklavoš? Ne, sam tudi šibe ne prinese, tako da je kar v redu. Nekaj takšne varianta. Polja. Ne? Hvala za obisk v studiju. Čisto za konec, če želi kdo postati član kluba Felix Zasavje, kako? Spletna stran? Spletna stran deluje www.sdfelix.com.
Tam so vse informacije glede na starost tistega, ki se želi preizkušati. Po telefonu sta zelo odzivna. Potem tudi preko telefona in preko seveda tudi elektronske pošte info@afna.sdfelix.com ter seveda, koliko vse informacije tudi na Facebooku, Športno lučo Felix Zasavje. Tako da mislim, to se sama delata z bratom? Ja. Bolj kot ne. Bolj kot ne, bolj kot ne, ja. Punce niso za to. Ja, včasih tudi kakšna pomoč pride z tiste strani. Dobro. Hvala še enkrat, veliko športnih uspehov, pa jaz upam, ne, da kmalo prva slovenska košarkarska liga. Seveda, upamo. Hvala za povabilo. Hvala. Vsa oprema za badminton, namizni tenis ter ostale igre z lopari. www.lopari.si Sledi še drugi del športne udaje. Nogometaši Zagorja so v prvem krogu nadaljevanja prvenstva doživeli hladen tuš. Na domačem igrišču jih je pred kakšnimi 100 gledalci z 2-1 premagala Kolpa iz Bele krajine. Razočaranjem je bilo veliko tudi med igralci. Po odličnem jesenskem delu prvenstva, ki ste ga sklenili brez porazo, s prepričljivim vodstvom danes, spodrslaj ali kaj drugega? Pa ja, spodrslaj. Se pač za vsakem, ne vem, vsak niz se je enkrat prekinjen, tako je bila tudi ta niz neporaženosti bil zdaj tudi prekinjen. Nijem ok. Zdaj, če zimo bomo počili glave, spucali pa spomlad spet na polno. Danes bi lahko rekli, da ste hoteli in želja je bila prisotna, terenska premoč tudi. Tudi nekaj priložnosti pred golom, vendar žoga kot zakleta ni hotela v mrežo. Ja, točno to, kar ste povedali. Imeli smo veliko priložnosti, ki jih nismo izkoristili. Medtem, ko pa na drugi strani je pa iz tistih 2-3 priložnosti sta padla ta 2 gola in ni bilo dosti sreče, da bi še mi tudi zabili, da bi nam tudi kaj šlo. Kaj reči drugega, 4 mesece bo pauza. Nadaljevanje 17. marca prihodnje leto, gostovanje zunaj do konca 12 tekem, 5 točk, verjetno bo ostalo prednosti. Ne? Upajmo, da bo v derbiju v Bohinjski Bistrici tudi vam rezultat na roke. Pričakovanja so takšna, kot so bila po končanem prvem delu prvenstva, zato je naslov prvaka. Ja, točno to. To na tem mestu smo, kakor smo si želeli. Zdaj pa nič, zdaj le malo počit, potem pa priprave na polno začeti. Se še bolj pripraviti, kakor smo bili zdaj. Poškodbe bomo sanirali in pač na polno v spomladan zdeli in to je to. Po končnici ste imeli kar nekaj težav s poškodbami. V klubu načrtujete mogoče kakšno okrepitev? Pa v bistvu se nekaj resno še nismo pogovarjali. Imajo pa to tako predsednik in naš strokovni štab igralcev, da se bojo menili, tako da na nas je, da se fajn pripravimo in to je to. Kot kapetan ekipe, kaj bi svojim soigralcem položil na srce? Ja, nič, na prvo bim čestito za fenomenalno odigran jesenski del prvenstva, pa vem, čim več golo v naslednjem letu, ne? Pa v naslednjem spomladanskem delu. S porazom so leto sklenili tudi Trboljčani. Na Jesenicah so jih 4-1 premagali Gorenci. Edini gol za Rudar je dosegel Rok Drnovšek. Slabo so se odrezali tudi Ivančani, ki so gostili Arne Tabor in izgubili 1-3. Po 14 tekmah so z 2 točkama prednosti na vrhu lestvice Zagorjani. Ivančani so 7, Trboljski Rudar pa je na 11. mestu. V prvi ženski rokometni ligi so odigrali tekme 9. kroga. Zagorjanke so gostovale v Ajdovščini, kjer so zmagale 19-17. Pija Hren je prispevala 6 golov, po 4 pa sta jih dodala Janja Rebolj in Nataša Lepoja. Krog več pa so odigrali v prvi moški A ligi. Rokometaši Herčmartnega so gostili ljubljanski Slovan in ostali praznih rok. Ljubljančani so zmagali 27-24. Za domačo ekipo je Tilen Strmland dosegel 8 golov.
Vse bolj zanimivo pa postaja v prvi B ligi, kjer so igrali tekme devetega kroga. Dolani so gostili ekipo ljubljanskega Krima in po odlični predstavi gladko zmagali. Mladi Kristijan Simončič je dosegel 9 golov, še učinkovitejši pa je bil naš sogovornik Amal Ajdari, ki je tekmo končal z 11 zadetki. Čestitke za prikazano igro. Razpoloženi ste bili danes znova zanesljivi 7 metrov. Začetek nekaj negotovosti, hitro vodstvo gostov, potem pa ste prevzeli vse igre, vse niti igre v svoje roke, na koncu zanesljiva, prepričljiva, zmaga celo najvišja v desetdanjem toku prvenstva. Kaj je bilo vzrok? Na rekovajih seveda tako dobro predstave. Ja, začeli smo slabo v obrambi, na to smo neki obramb skup sestavili. Golman je neki brano. In to je to bilo, pol, da smo jih dobili, pa tudi povedli z veliko razliko. Prejšnji teden v Beli krajini ste bili oslobljeni, plod tega najbrž tudi samo točka z vašim zadetkom v zadnjih sekundah. Ja, dolga pot. Mogoče nismo začeli tako, kot bi mogli, pa smo jih pa celo tekmo lovili. Pa na koncu tudi malo smole smo imeli, no. Dobro, da na koncu smo dali 7 metrov gol in obranili se, da nismo dobili gola. Tako da. Čeprav tudi danes niste bili v popolni zasedbi, pa vendarle dolga klop, vsi so praktično dobili priložnost igranja. Ja, nekih je bolan, nekih poškodovanih, tako da se imamo, tudi mlajše imamo, ko znajo igrati. Držati tempo naš, tako da ja, danes so dobili malo več prilike, so se pokazali in mislim, da bojo v bodoče tudi malo več igrali, verjetno. No, zdaj vas čaka kar neprijetno, zahtevno gostovanje na Ptuju. Ja, težko bo, ampak če bomo pravi, če se bomo borili, če bomo v obrambi, obramba je na prvem mestu, če bomo v obrambi igrali tako, ko znamo, mislim, da ne bi smeli imeti nobenih problemov. Do lepe zmage so prišli tudi Trboveljčani. Rokometaši Rudarja so doma z 31-29 ugnali bivšega prvoligaša Ptuja. Jan Setnikar in Rok Kozule sta dosegla po 7 golov. Rokometaši Sviža so v derbiju kroga na gostovanju premagali Škofljico z izidom 24-23. Najbolj zaslužna za zamenjavo na vrhu lestvice sta bila Jaka Hrovat s 7 in Matej Košir s 5 zadetki. Rokometaši Hrastnika oziroma košarkaši Hrastnika so v 5. krogu vzhodne skupine 3. lige gostili ljubljanski Slovan in izgubili 76-88. Gašper Ovnik je bil s 16 točkami najboljši strelec v domači ekipi. Košarkari Zagorja so v vzhodni skupini 4. lige gostili Prebold. Za zmago 93-71 je Martin Kosin prispeval kar 40 točk. V soboto so se tekmovalci kluba borilnih veščin Pondok Van Zagorje udeležili mednarodnega turnirja v Kutini. Prva mesta so osvojili Nejc Kozolem, Luka Leskovar in Tina Baloh med mladinkami in članicami. Tina je bila na koncu tekmovanja imenovana tudi za najboljšo članico turnirja. Drugo mesto je osvojila Eva Kolander, tretja sta bila Anej Jerman in Luka Leskovar. Kranj je gostil tradicionalni vesni in špeli memorial v plavanju, ki je bil tudi zadnja priložnost za dosego norm za nastop na decembrskem evropskem prvenstvu v 25-metrskih bazenih na Danskem. V konkurenci več kot 300 tekmovalcev so se tekmovanje udeležili tudi 3 Trboveljčani. Normo za nastop na prvenstvu stare celine si je priborila Tjaša Vozelj ter se zmagovalno vrnila na vrh kljub temu, da so jo mnogi že odpisali. Za 4 stopničke je poskrbel Žiga, na 100 mešarov v absolutni konkurenci bil drugi, na 50 in 200 prsno ter 100 prosto je bil 3. Tilen se je žal poškodoval, Nika pa se je na 100 delfin uvrstila med 16 najboljših. Ob koncu oddaje sledi še pregled izidov tekem 8. kroga slovenskih kegljaških lig. Prva A liga moški, Enemon Hrastnik, si Jesenice 8-0, Konstruktor Litija 5-3. Prva A liga ženske, Litija Miklavž 2-6, prva B liga moški, Bela krajina, Rudar Trbole 4-4, druga liga moški vzhod,
Konstruktor Litija 6-2 ter Korotan Hrastnik 7-1. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej športni oddaji. Srečno!